Si taki človek, ki konstantno rabi nove UTP kable? So ti kabli UTP iz Big Banga predragi? Danes ti pokažem, kako si narediš svojega. Evo ga, pa smo tukaj. Naredili bomo svoj prvi UTP kabel. Zdaj najprej bomo povedali, kakšen material potrebujemo. Torej, UTP kabel je sestavljen iz konektorja, iz kabla in seveda to dva je treba nekaj skupaj povezati. Da pokažem. Kabel imamo. Konektorčke imamo. Potrebujemo še posebne klešče, ki imajo 8-pinski stiskač, ali kako naj povem. In potem še rabimo, saj bi lahko s tem ulupil kabel, samo jaz raje delam z nožem. Ej, kaj mi lahko nož vržeš? Evo ga, še nož. Tako, zdaj imamo vse. Zdaj pa naj povem, kje sem vse to dobil. Kabel UTP, to je, mislim, da 50 metrov, je bilo kupljeno sicer v Avstriji prek Amazone za 15 evrov, 50 metrov. Koliko te stane 2 metra kabla v Big Bangu? 6-7 evrov. To je 50 evrov. 50 metrov za 15 evrov. Potem imamo tukaj konektorčke. Tukaj noter jih je, čakaj, da preberem, piše 100 konektorčkov. To sem dobil za 10 evrov. 100 konektorčkov, to je 50 kablov, lahko narediš. Zdaj si pa zračunaj. Klešče Bauhaus za 15 evrov, najdražje, ker se mi ni dalo iskati po Nemčiji. Nož v kuhni, dobo zastojn. Mislim, on mi ga je vrgal tam čez. Gremo dalje. Ok, imamo vse. Zdaj pa prikažem, kako se naredi. Na koncu tole tako izgleda. Tale konektorček je že pripravljen za uporabo. Zdaj si pa vzamemo dolžino, koliko pač potrebujemo tega kabla. Ok. Jaz bom poskusil zdaj s temi kleščami vrezati, čeprav ne vem, če je to tako prav. V glavnem, namerimo si ga, ne vem, rečemo, da rabimo evo, bomo rekli, da imamo, to je 1 meter. Ok. Lahko bi ga vrezali enostavno z nožekom, ali pa ga vrežemo z kleščami. Ko damo v tole rezilo noter, skozi speljamo, ga nastavimo in stisnemo. Ok. Preostane kabla shranimo za drugič. Ok. Kaj zdaj s tem lahko naredimo? Tukaj vidimo noter žile, ki so v bistvu po parih, torej 4x po 2 žili. Vzamemo nož. Odpremo nož. Približno centimeter, bom jaz to dal malo na stran, da se bo lažje videlo, približno centimeter tega olupimo. Evo ga. To vzamemo nož, zasučemo mogoče 1 obrat ali 2 obrata okoli, da ne prerežemo notranji žel in ga malo premečkamo in gre ven. To je zunanji žel, gre v stran. Ker to ni tradicionalni UTP kabel, ampak je to FTP, ki ima dodatno zaščito okoli, to pomeni tale ovoj, še moramo tole spraviti dol. FTP je v bistvu dražji kabel. Potem veš, koliko bi moral UTP stati, ki tega nima. Oziroma, koliko bi moral evročko plačati za UTP kabel. Tu še ena dodatna žila, ki dodatno omogoča FTP kabel za ozemljitev. Tega ne bomo rabili, ker delamo klasični, navadni UTP, ne FTP kabel. Potrebujemo samo te razno pisano barvne žile. V glavnem, zakaj se tule gre? Kaj si naj zdaj s temi žilami pomagamo? Te žile bo treba sedaj razvrstiti po enem vrstnem redu.
ki je standardno določen. Standard se bo pojavil tukaj zgoraj. Po tem vrstnem redu je trebno žile razvrstiti. Standard, ki ga bomo uporabljali od tega, kaj smo zdaj videli, bo B. To je Straight Through kabel T68B. Potrebovali bomo na začetku 2 oranžni, potem bo, če se jaz prav spomnim, belo-zelena, potem bo modra, belo-modra in na koncu belo-rjava in rjava. Tako. V bistvu ti kabli bi načeloma delovali tudi, če bi jih razvrstili, kakor pač bi sami hoteli. Vendar standard je standard in držati se ga moramo. Ok, nazaj kablu. Tu zdaj lepo pogledimo. Kako se rešimo te dolžine, odvečne dolžine, kot tukaj v bistvu ven štrli. Vzamemo ponovno klešče ali cvikrce in preprosto vstavimo noter, samo morajo biti vse poravnane. In preprosto vrežemo bek in so vse ravne. Evo ga. To je to. Kaj sledi sedaj? Tale kabel smo vlupili, smo ga nastavili tako, kot je treba, po barvah odrezali, da je dolžina. Sedaj pride tukaj konektorček. Evo, imamo konektorček. Potem, preden stavimo konektorček, moramo res paziti, da se barve poravnajo in da je vse tako, kot mora biti. Zato, da ko gre noter v tale konektorček, bo žila padla v pravo luknjico. Ok. In ga potisnemo, koliko se da do konca. Te žilice ne smemo imeti, taka je baker tukaj, to zunanje žila, to odpade. Tega nimate. Tega ne sme biti noter. Ok. Pogledamo tukaj pri straneh, da je žilica res v tem kontaktu, ki ga ima tale konektorček. Ok, smo se prepričali. Tale kabelček je pripravljen na stiskanje. Vzamemo klešče, v tale del pritisnemo UTP kabel noter in klikne. Pripravljeni smo na tisti najlepši trenutek. Ok, konektorček je narejen. Tale kabelček pregledamo še enkrat, če je vse v redu, če nekje kaj poknjeno, če nekje kaj, kakšna napaka. Ok, še z druge strani, ta je že bil prej narejen. Poskusimo, če dobro drži. Ok, UTP kabel je narejen, pripravljen za testiranje. Hvala, ker ste bili z nami. Upam, da je bil video všeč. Like, share and subscribe. To je nekoč en modrec rekel. Si taki človek, ki vedno rabi nove UTP kable. So ti UTP kabli z Telemaha. Z Big Banga. Greš enkrat.